Dobrodošli v Oštrovem video podkastu na temo preiskovanja premoženja političnih funkcionarjev. Projekt, ki ga izvajamo že 2 leti, smo poimenovali Detektor premoženja. Najdete ga na spletni strani detektorpremozenja.si. Pregledali smo že premoženje predsednika vlade, ministrov, državnih sekretarjev aktualne vlade. V tretji fazi preiskave, ki smo jo objavili v prvi polovici septembra, pa smo pregledali javno dostopne podatke o premoženju poslancev in njihovih ožjih družinskih članov. Danes se bomo pogovarjali predvsem o tem, pa tudi o premoženju drugih skupin političnih funkcionarjev. K pogovoru o poslanskem premoženju in premoženju političnih funkcionarjev smo povabili doktorja Pavla Gantarja, dolgoletnega politika, ministra v vladi Janeza Drnovška, nekdanjega poslanca in predsednika državnega zbora. Z nami je tudi novinarska kolegica Tanja Starič, dobra poznavalka slovenske politike, voditeljca Odmevov na TV Slovenija. Živja. Dobar dan. Oštro pa zastopava odgovorna urednica našega centra Anuška Delič in novinar Uroš Kerl Kramberger. Zdaj, samo na hitro izhodišče, zakaj smo se tega lotili. Ker premoženje političnih funkcionarjev v Sloveniji uradno ni javno objavljeno, temveč podatke zbira zgolj Komisija za preprečevanje korupcije, smo novinarji opravili delo, ki pripomore k nadzoru nad delovanjem politike in prispeva k zmanjševanju korupcije. Pri tem pa se je za nadzor javnosti nad premoženjem političnih funkcionarjev zavzela tudi sama KPK. Povedati je treba še to, da smo podatke pridobili iz javno dostopnih virov, identitete družinskih članov pa nismo razkrili, razen v redkih primerih, ko smo presodili, da je to v javnem interesu. Tako kratek uvod. Gospod Gantar, če lahko najprej vas vprašam. Vi ste bili predsednik državnega zbora, neke vrste šef institucije. A ste se ukvarjali zgolj s politiko? Ali ste imeli tudi pregled nad plačami, bonitetami, dodatki, stroški? Se pravi, tam na tem materialnim vidikom poslanske službe. Pravzaprav razmeroma malo. No. To delo predsednika državnega zbora je marsikaj drugega. Seveda smo se večkrat pogovarjali o tem, kakšne so plače, kako in kaj, ampak da bi to pa bilo posebej področje, ki bi bil jaz posvečil neko pozornost v tem smislu, da bi nekaj odrejal in tako naprej, pa ne. Ne. V bistvu je bilo to skrb, da so plače in dodatki in tako naprej korektno izplačani, bilo to skrb seveda generalnega sekretarja oziroma generalne sekretarke državnega zbora. Ne. In tu je bilo večkrat prišlo do kakšnih nesporazumov, kot recimo plačevanje kakšnih hotelskih računov za kakšnega poslanca, kjer se je izkazalo, da je račun malo čuden in se poklicali v Azerbejdžanu, Baku in se ugotovili, da tega gospoda ne poznajo. In tak gospod je seveda ugotovil in povedal, da je spal pri prijateljih, pa smo rekli, kako pa potem prijateljev ne vedel, kje so pa kako so. Svetka, takih stvari je kar nekaj bilo. Ne. Malo si kdo je hodil kaj malega v soti, pa lahko to znese predvsej, bi rekel, pršparati na takšen način, ampak lahko bi rekel, da je to bila, saj jaz sem bil tedaj in danes menja, da je bila služba zelo rigorozna, ne, in gospa generalna sekretarka predvsej nepriljubljena prav zaradi podobnih stvari, ker se nekaj dosti spuščala v možnosti, da bi na tak način na hitro se še nekaj zaslužilo. No. O drugih zadevah, kot so premoženjsko stanje, njihovo in tako naprej, to pa ni bila, bi rekel, v tem se pa prav iskreno rečeno nismo ukvarjali. Ampak je pa se vam, rekli ste, da ste se pogovarjali recimo o plačah, vam je bil tudi vam v vašem obdobju pomemben materialni vidik te službe, Lejte, ne samo ideja? Za marsikoga je bila poslanska plača nekaj dobre v tem smislu, da je prišel, da je napredoval
ne samo v socialnem, političnem, družbenem statusu, ampak je, da je tudi plača takšna, kot je dobil, ne, pomenila nek, kako bi rekli, materialni napredek za njega in družino. Jaz sam politiko nisem šel za plače, verjamem, da bi, če bi ostal v akademski sferi z zadevami, s katerim se ukvarjal, verjetno zaslužil podobno ali možno celo več, ne, kakorkoli. Tako da ne moram pa reči, da nisem kot politik vse skozi solidno za službo, recimo višjega, ne vem, višji srednji razred, kaj podobnega, ampak s tem sem bil jaz v glavnem zadovoljen, kar se mene tiče. Ne. Je pa treba vedeti, da se je plača poslancev relativno zmanjševala. Ne. Da so bili poslanci, ko so bile še krize prvi, ki so, rekel, si znižali plače, ki se niso povišali, kaj podobnega. Tako da plače, poslanske plače so precej začele zaostajati, ne, z leta v leto. Tako da je bila ta plača na vse zadnje za takrat, ko sem še jaz bil, pa še malo pozneje. Jaz bi rekel, no, da ni bila več atraktivna za ljudi, ki so profesionalci, ki imajo svojo profesionalno pot in kariero, in ta plača pač preprosto ni več bila motiv, da bi šli v politiko, če toliko bolj, ker vedo, da lahko čez 4 leta izpadejo in so na slabšem, kot so bili prej. Tako da, nezaposljivi, tako rekoč. Tako da, jaz bi rekel, če smem to reči to, no, jaz mislim, da je vtikanje v poslanske plače po mojem zgrešen cilj. Ne? Ampak ni pa zgrešen cilj vtikanje, če smemo reči, v to, ali oni poslanci, ne, ali pa kdorkoli, ki ima politično javno funkcijo, svojo funkcijo zlorablja ali pa uporablja za to, da bi na nelegitimen način prišel do določenih virov ali sredstev izven javnega sektorja oziroma službo, kateri pač dela in tako naprej. To je pa je seveda zelo legitimno vprašanje. Gospa Starič, so vas vabil v politiko? Ne, nikoli. Letih, ne? Nikoli. Ne vem, če ne. To ne je navadno. Drugače, mnoge uspešne novinarje, ki pokrivate politiko, pa so povabljeni. Kar nekaj je tudi že šlo, ne, kar pa več govori o stanju v novinarstvu, kot o razmerah v politiki. Ne. Če bi vas povabil? Nikakor. Mislim, absolutno nezdružljivo. Jaz vidim to kot dva bregova, ko ga prestopiš, v bistvu ni več poti nazaj. Ne. Uh-huh. Kakšno pa je vaše mnenje, a se da vsem s politiko dobro preživeti? V materialnem smislu. To se zdi dve stvari. Ne. Okay. Jaz najprej vam moram čestitati za ta projekt. To se moram povedati kot novinarka, zato ker si predstavljam, koliko truda je bilo vloženo za pridobivanje teh podatkov, ker vem, kako delamo mi. Novinari smo se, ker že zelo dolgo spremljam politiko, že tudi ukvarjali seveda s financami, premoženjem. Predvsem smo poskušali, ker je še eno zelo, zelo sivo polje v slovenski politiki in to je financiranje političnih strank. To je polje, kjer nikoli nismo novinarji prišli do konca, ker preprosto nismo niti imeli možnosti in je tudi izredno težko. Tukaj so zelo rigorozne omejitve, ampak so tudi velikanske kršitve. Ne? In to je, nekateri pravijo, ne vem, če ni bo to še v 90-ih rečeno, ali pa morda malo kasnej, da je to mati vseh afer financiranje slovenskih strank. Ne? Vemo, da so omejitve zelo velike, v bistvu zelo skromne vsote, hkrati pa gledamo, ne vem, jumbo plakate sredi kampanje. Tukaj, s tem smo se ukvarjali, prišli nikamor, oziroma zelo malo, zato zelo cenim to, no, kar ste naredili na vašem projektu. Ne? Ja, vprašal si me, prosti. Se pravi, tem amate, zdaj, ne vem, lahko se tudi tikam. Moče boš, tudi to reči. Okay, ja. A je tvoje mnenje, da se da iti v politiko in dobro živeti, ali pa si tudi, ne vem, recimo zagotoviti eno materialno status, prihodnost, materialni status, mogoče tudi pač nastaviti
kakšne privilegije, ki jih potem kasneje izkoriščaš, ko pa tudi nisi več v politiki. Ja, jaz mislim, da so tukaj dve plati zgodbe. Ne? Po eni strani, ne sploh v zadnjih letih, ko je res zelo, zelo veliko novincev prišlo v politiko, ki so bili neizkušeni, so se po štirih letih poslovili, že zdavnaj smo pozabili za celo vrsto ministrov, že zdavnaj smo pozabili za celo vrsto poslancev, sploh spoznali jih nismo v štirih letih, ne? So pa lahko imeli celo velike težave potem kasneje pri zaposlitvi. Ne? Tako da, to je en del zgodbe. Ne? Drugi del zgodbe pa je, da poleg tega, ne, tega vprašanja, ki se vi lotali, se pravi, koliko poslanci so iskreni in koliko mi vemo, predvsem to, koliko javnost ve, kaj oni imajo, je še ta spet siva cona, kaj poslanci za to dobijo. Ne? Se pravi, vemo, da so obstajale pač primeri, ko to je čist legitimno, da ko se sprejema zakon, da se dogovarjajo, da se usklajuje in tako naprej, ampak če to delajo za lastne koristi, za koristi svoje družine, za koristi svojih otrok, za, bom kratko rekla, za zlorabe, ne, potem pa to popolnoma druga zgodba, ne, za koruptivne prakse, ne vem, mali primeri, ko smo že ravno pri premoženju, ni tako velik kot recimo Teš ali pa še kakšen drug, ki je državo stal milijarde. Ne vem, Šupa, ki je prijavljena kot Šupa, pa nima gradbenega dovoljenja, pa si poslanec naredi vikend, pa potem doseže, da dobi gradbeno dovoljenje. To je tipična zloraba. Ne? Zakon, ne, katastrofa. Ne? Zakon so spremenili zaradi tega. Ne? To je pa ta druga plat zgodbe, ne? In absolutno to obstaja. Absolutno obstaja. Na vaše vprašanje bi rekel to. Ne? Seveda je politika možna, politika polje delovanja, polje aktivnosti, v katerih ti lahko, če si spreten in če imaš ta cilj, ne, prideš do, lahko bi rekel, tega nezakonitega, jaz bom rekel, nelegitimnega zaslužka, ne? Definitivno, ampak to je tudi gospodarstvo, ne? To je tudi ekonomija, to so tudi finance, ne? Tudi v šolstvu bomo najdeli primere in podobno, ne? Cela vrsta univerz, ne? Visokih šol, kjer diploma je pomembna zadeva, diploma prinaša točke pri zaposlitvah in tako naprej, brez diploma ne moreš ničesar, ima to ogromno nekih fakultet, ne? Kjer prihaja vedno precejšno število nekih študentov, in tako naprej, in tako naprej, za katero se ne ve, koliko znajo, koliko vejo in znajo, in tako naprej. Skratka, to so, tudi politika je eno izmed polij, ne, mogoče najbolj občutljivo, ne, ampak hkrati tudi, mogoče, če si res dober, narekovaj dober, ne, mogoče tudi najhitrejše, ne. Največjo moč. Največjo moč, da, in, da lahko kaj storiš, kot recimo, ne, ti imaš, ti si zakonodajalec, ne. Ti lahko spremeniš celo zakonodajo in podobne stvari, kar je v načelu povsem legitimna akcija. Ne? Vidi se pa lahko, kakšne so motivi. Ne? Ja, politika je, ampak so tudi drugi. Ne? To bi rekel. No? Anuška, a povemo, kaj smo našli? Sam ne me zikat. Ne bo. Kaj ste našli s kolegi? Ne? Kaj točno? Torej, ja, pogovarjamo se o tem, koliko je potencialno lahko zlorab v politiki, ne, pač zato, ker smo na, ker so na položaju in imajo dostop do informacij, ali pa lahko tudi upravljajo z sistemi. Kaj pa smo mi dejansko v bistvu odkrili? Koliko smo v bistvu, kaj smo mogoče pričakovali, da bomo našli, pa kaj se je pol na koncu izkazalo? Jaz moram reči, da jaz osebno nisem imela nekih izdelanih pričakovanj o tem, kaj bomo najdeli, kaj ne bomo najdeli. Nisem pa pričakovala, da tako skromno živijo, kot zgleda iz teh podatkov večinoma. Ne? Eni nimajo tudi nič. Tako, ja. To živijo na 18 kvadratih, ne? Ja, nekateri živijo, so prijavljeni, imajo stalno prebivališče na 18 kvadratih. Sicer zraven še ena bajta, ki ima ful sončnih celic gor, ampak to od brata ali pa že, ne? Mislim, našli smo svašta, ampak tako, ne, ampak zdaj nismo najdeli velikih palač, nismo najdeli vilurin, največji čon je dolg 15 metrov, ali koliko se mi zdi. Ja, tam nekaj. Ja. Nekaj tazga, no, ne. Ja. Našli smo enega konja, sam ga nismo mogli potrditi, pa vključiti v bazo podatkov. ne, različne stvari smo najdeli, ampak kar se jaz najbolj sprašujem, mislim, tako, zdaj, mi smo novinari, imamo omejene
omejena orodja, omejene možnosti za identifikacijo nepremičnin. Zaradi tega, ker v Sloveniji do leta 2022 ni bilo nobenih podatkov, ki bi bili javni o tem, kakšno premoženje poslanci imajo. Mi smo pa v bistvu financirani za ta projekt začeli pridobivati že 2019, ko ni bilo še nič objavljeno. Smo imeli pač enostavno plan, da namesto države pač mi kot viri naredimo to bazo podatkov, ki bi jo morala vsaka država, demokratična država, ki je dana se seveda imeti. Zato, ker gre za orodje čisto politične higijene, antikorupcijske higijene, pa predvsem tudi preprečevanje in odkrižanje interesov. Mi smo živimo v 2-milijonski državi, 300 tisoč ljudi je v glavnem mestu, ljudje se zelo dobro poznajo, drug drugemu delajo usluge in pač ogromno stvari ostane pod radarjem. Zdaj, mislim, da bomo mi kot novinari, tudi, če smo se še toliko trudili, zdaj tle lahko izkopali nekaj že tako recimo iz prve, se mi zdi tako malo romantično. A ne? Ja. Mi si vsi tega seveda želimo, a ne? Ampak jaz sem bila vsakeč, ko smo našli kaj zunaj Slovenije, ful vesela. Tako, ja, to pomeni, da se nekaj dogaja. In se mi zdi tudi, da take kompleksni projekti načeloma nimajo zdaj nekih instant učinkov, čeprav smo jih mi imeli, imamo že celo vrsto upominov, ki jih je dala KPK zaradi tega, ker ministri, pa sekretari, pa zdaj poslanci, ne vem, tukaj še niso izdali opominov, ampak imeli smo celo vrsto že opominov, 7 ministrov, ali koliko jih je že bilo, zaradi tega, ker niso prijavili pravnih oseb, ki so bile povezane z njimi. A? Tako da počasi se premika, bomo videli tudi, kaj bo na sodišču, ker na upravnem sodišču izpodbijamo odločitev Komisije za preprečevanje korupcije, da ne razkrije kopij obrazcev za prijavo sprememb premoženja za ministre, državne sekretarje in poslance. Bomo videli, kako se bo to razpletlo. Tako da, kaj smo najdeli? V bistvu, ne vem, glih danes smo objavili zgodbo podpisano s tvojim imenom. o tem, kako je... A už ti sam povedal, ali jaz povem, rajš povem? Lahko povem. Žena poslanca Tomaža Lisca je odprla SP in že že čez 4 dni je dobila pogodbo z znanstvenim središčem Rudolfovo, ki ga je pa ustanovila Janševa vlada na enih tako težko določljivi osnovi. To je bila zgodba iz leta 22. No, in pol je gospa Nataša Lisec 2 leti za njih opravljala pravniške posle v popoldanskem času. Vmes je bila pa zaposlena na občini Krško, potem pa v... V bistvu v tem času je bila zaposlena. Potem je pa se zaposlila v jedrski elektrarni Krško. No, ampak sej, to je ena taka nenavadna, nenavadno sosledje dogodkov, kako je, ne vem, že po 4 dneh imela zelo dobro pogodbo, 15 tisoč evrov je zaslužila, ne. To je v redu, ne. Inštitut sploh še ni imel pravzaprav raziskovalnih usmeritev in pravzaprav še ni nič delal, zares, ampak poslovno svetovanje so rabili, so ga tudi dobili zelo hitro. To je sicer 15 tisoč evrov, kaj to ni biti za res je, da v eno leto pa po 3 mesecih. Ja, ampak vseeno, ne, pač gre za... Sem zato, ker smo kopali in iskali in preverjali, se je v bistvu to izcimlo ven, ne. Drugače vprašanje lahko, da bi že ona ne se doleva več z njimi in morda bi šlo to tudi mimo. Ne? Tako da, ta je kar lušna bila, se mi zdi. Ja. Ampak zdaj jaz sem neobjektivna, on je pisal, jaz sem meditirala. Jaz sem bolj... Malo smo incestuozni, ne. Jaz moram reči, da sem zelo presnečna, tako da jaz bi pripričal s tih podatki javni, ne. Ne. Mi smo izpolnili listek premoženski in jaz sem doverjel, da je ta premoženski listek dostopen državljanom, da vedo. Ne? Mm-hmm. Zato, ker tudi tako berem zakon o preprečevanju korupciji, ne? Tisti člen. In se mi je zdelo to normalno, da je
Verjetno zato, ker mediji pred vsakimi volitvami to objavljajo. Ne? Zato, ker poanta je v tem. Ne? Te podatke potem dajo tudi medije. To sam za predsedniške. Definitivno je res, da takih podatkov za običajne državljane ne bi smeli objavljati. Ne? Da jih varuje zakon o varstvu osebnih podatkov. Ampak pri političnih funkcionarjih je ta varovanje osebnih podatkov pač v tem pogledu malo manjše in ne more biti tako rigorozno. Tako da jaz mislim, zakaj jaz mislim, da je važno, da se ve, ne, kakšno premoženje imajo funkcionarji. Preprosto zato, ker ta transparentnost seveda tudi pomeni dejstvo, da bo vsakdo trikrat premislil ali bo se lotil kakšne akcije, ne, pridobivanja premoženja na, kot temu pravim, nelegitim način. To je zelo pomembno. Seveda, Slovenija ima problem tega hahljanja. Ne? Mislim, ni večjega, rekel, poleg orgazma imate samo še ta užitek, ne? Da gledate potem, koliko zaslužijo in koliko imajo drugi. Ne? To je res. Ne? Ampak tle pa ta vloga medijev, da tega ne pospešujejo. Ne? Da tega ne pospešujejo, da vprašanja premoženja funkcionarjev izpostavlja takrat, kada se z njim dogaja nekaj, kar je lahko sumljivo. Ne? Drugač pa ne pa tako, da imamo kaj pisati, pa smo šli pogledati, koliko ima ta, pa koliko je una, pa kdaj je zamenil avto in tako naprej. To je ta problem, ja, ne samo v politične sfere, ampak tudi novinarske sfere, bi lahko rekel. No? Tudi javnost je bila včasih bolj občutljiva na te stvari. Ne? Spomenemo se kandidata za predsednika, dr. Arhare, tam sicer ni šlo za premoženje, ampak za dosti visoko plačo, ki je imel vzajemni, lahko rečemo, da zaradi tega zgubil volitve. Ne? Zdaj smo imeli pa zadnje volitve kandidatko za predsednico države, ki je tudi zmagala, ki je premožna. Imeli smo Roberta Goloba za kandidata za predsednika vlade, ki je tudi premožen, pa to ni bilo več. No, problem, ampak nihče v resnici ne ve, kje ima vse premoženje. Oziroma pravi, da jih ima v skladih, ampak skladi so en tak fajn, kako ne rečem, oaza. Fajn zatočišče za premoženje, zato ker pač, mislim, tako, mi sodelujemo v kar nekaj, oziroma smo že sodelovali v mednarodnih preiskavah teh velikih podatkov, ki uidejo in tako naprej, ampak skladov tam ni. Ne? Torej, skladi so z vidika anonimnosti kar v redu naložba, ker so v bistvu povsem legitimni, normalni, ampak pač lahko ostaneš anonimno. Tako da mi skladov ne moramo, nimamo nobenih orodij, da bi lahko videli, kdo so lastniki. Tako da je pa recimo za razliko od, koliko že, se pravi, 90% poslancev, ki nam ni odgovorilo na vprašanje ali pa ni posredovalo, pač nas je enostavno ignoriralo, je pa za razliko od tega predsednik vlade oziroma kabinet predsednika vlade vsaj opisno poslal en odstavek, tako da smo lahko nekaj napisali. Ne? Ampak generalno se mi zdi, da je, mislim, jaz, če smem zdaj uskočiti, imam tri stvari, v bistvu se povedati. Ena je, želim vam ilustrirati, recimo, jutri kupite, ste še vedno, ste spet poslanec, jutri kupite stanovanje. Jutri kupite stanovanje in pošljete komisiji za preprečevanje korupcije, evo, spremenil sem, torej moje premoženje se je spremenilo, pridobil sem stanovanje. Javnost bo videla, v najboljšem primeru bo videla stanovanje, pa mogoče parcelno številko oziroma številko stanovanja. Sicer bo pa videla samo stanovanje. Pridobil je stanovanje, to je informacija, ko javnost dobi. Ne dobi nič drugega. Nemogoče je preveriti tako informacijo, nemogoče je kakorkoli analizirati te informacije, ker so povsem neuporabne in so res izključno samo kozmetika. Ja. A sem dobro ilustrirala? Mislim, ne bom kupil stanovanja. No, vem, ampak tako, se pravi, tega dobro, res dobro. Ni, a ne, res ja, je ja. Neverjetno. Potem pa sem hotela reči, čak, kaj bila že stočnica zdaj, da sem... Ja, o stanovanjih, tri si rekla, da ja, moš povedati, ne? Ja, sem tako tri tebe ja. Ušla. Oj. Marija, to je pa res, ne, če lahko dodam, preden se spomniš, ja, da kandidati zdaj pa so že, to pa to že kar nekaj časa, toliko pozorni, oziroma toliko
bi rekla, se nekak, na nek način bojijo tega nadzora javnosti, da recimo sporočajo celo več, kot je dostopno, ne, preko podatke, ki jih mi objavljamo, torej različni mediji, večina medijev pred volitvami, ko gre za te najvišje funkcije, so bolj podrobni, recimo stanovanje, kvadratura, vikend na morju, ne. To po moje, ravno posledica tega, da če bi nekoga ujeli na laži, ne, ni več greh, če imaš, ne vem, vikend na morju, pa če imaš nekaj več, ampak v bistvu, no, je se, pa problem, če te ubijo na laži, je pa tvoja karjera. Tako, v bistvu vprašanje samo še, koliko dobro imaš skrit, kar imaš skrit. Tako. Ja, če, tako. Ja, ne. Ja. Jaz sem še zdaj nisem spomnila, kaj sem pa prej pametnega povedala. Ja, ja. In se bom sigurno še spomnila. Ne, mi smo se spraševali to. Predvsem smo rekli, da more gospod Gantar več govoriti. Ker je tle... Ne, jaz poskušam govoriti, ampak težko bo ob vame dve. Kakorkoli, ne vem. Se pravim, ključna zgodba, kar zdaj politiko, je problem transparentnosti. In ti podatki morajo biti za politike javni in javno dostopni. Krati pa morajo biti tudi, lahko bi rekel, varovani v tem smislu, no, da če si bogat, ne, to ne sme biti škandal. No, to hoče reči. Ne. In to je pri nas problem. Dokaj dolgo bo bogati lahko samo na nezakonit način, dokaj bo ta obša psihologija veljala, bo dilema, bo pat na obeh straneh. Ne. Ti se bojo bali sporočati podatke, da ne bi stigmatizirali, da ne bi bili stigmatizirani, ti pa jih bojo stigmatizirali, ker podatkov ne pridejo. Ne. Tako da, jaz mislim, da to je vprašanje, to bi že, no, to se hotel že reči, pol pa Jaz se zdaj spomnim. Če boste iskali, bi rekel, premoženje pa bogataštvo med postanci, po mojem bo ta ribnik precej suh. No? Ja, res je. S tem pa, da boste lahko tam dobili nekaj, bi rekel, velikih krapov, ki se stiskajo nekje v temnem dnu ali pa v rovu. Drugač pa jaz mislim, da ravno kakšnih velikih zgodb ne boste našli. No, imeli smo tudi zgodbo o bratu od poslanke Lenke Raj, ne, ki je tudi na podoben način, oziroma bil je direktor podjetja, ki je sodelovalo z... z študijskim centrom. Študijski center za narodno spravo. Ja. Ne, na kar se je tisto podjetje odločilo spremeniti dejavnost, spremenilo se je lastništvo, direktor brat od Jarajeve je ustanovil novo podjetje, in to podjetje je dobilo posel naprej, isti posel odprej, ne? Zato, ker je imelo že reference, ampak v resnici je bilo novo ustanovljeno. Tako da take podobni načini, ampak ste mi pa prej končno, zdaj sem se končno spomnila, kaj hočem povedati. Ena stvar je to, da čeprav smo gledali člane, družine in podobno, smo te podatke tako objavili, da jih je nemogoče prepoznati in nazaj v bistvu identificirati. Ne? Tlej smo bili zelo, zelo pazljivi. Pri poslancih je pač javno, vsaj v našem detektorju premoženja več, seveda. Smo pa zelo imeli to v mislih in izključno pa zasledovali javni interes. Če je javni interes, da pišemo o bratu, pa povemo, kdo je in podobno, ali pa imeli smo primer bivše ministrice Sanje Ajanović-Hovnik, s katero v bistvu smo prav prek detektora premoženja detektirali njena podjetja in to, da je predala podjetje svoje mami nekdajni vzgojiteljici v vrtcu itd. A ne? Torej, takrat smo seveda povedali, da gre za mamo in podobno, ne? Sicer pa tega ne bi povedali in tega nismo objavili. Je pa ful zanimivo samo še to, da res mnogokrat smo dobili nazaj odzive raznih PR-ovcev, PR-ovskih služb, da nas ne skrbi, kaj boste vi naredili s temi podatki. Nas skrbi, kaj bodo drugi mediji naredili s temi podatki in še posebej pač mediji, recimo temu, dezinformacijske provenience, a ne? Ampak zaenkrat, ne, smo kar v redu prišli skozi to. Če bi že rekel to, ne, ta primer Lise Cira in tako naprej, je tisto, kot jaz to politično sceno opazoval, ne, še nekoč, oni malski od tega ne delajo, malski od tega oni prijajo z ideologijo. V tem smislu, ne, levica krade, ne, na vse načine,
Zato mi se moramo med sabo povezati in sami sebi to zorganizirati, da ne bi pravzaprav levica, a pa tisti drugi kradli. Ne? In to je ta levitizacija. Vemo se, da viš tudi še center za spravo, ne? Ki seveda povzroča, ki proizvaja vse drugo kot spravo, ne? Ampak je krasna valilnica raznih donacij, denarja, ki gre, ki se razprši na vse konce in kraje. Ne? Ja, sej, tukaj je zdaj res vprašanje, ali je treba, mislim, a je zadost gledati poslance kot, ali pa njihove tudi družine, a ne, kot neko celico, ali gre tukaj za v bistvu vpetost v en sistem, ki je tam, a ne. Mi, kar smo se pogovarjali s kolegi, ki tudi pač poznajo politični prostor, so nas opozarjali, da naprimer ne gre sam za to, koliko denarja zaslužijo ali pa koliko dejansko materialnih dobrin pridobijo v času svoje službe, ampak tudi kako je poskrbljeno za njih, kako je za otroke poskrbljeno. Ne, mislim, to najbrž tudi... Zdaj, mogoče sem to nekaj okrog medijev, ki pograbijo ali pa ne, ne. Vi ste tako do bolečine korektni, ne. Vi niste nič interpretirali podatkov. Vi ste jih sam navedli. Ne. Zdaj, ker smo vsi novinarji, vemo, kako delamo. Ne. Zdaj, čim več dobiš na pladnju, tem boljš. Mogoče, skratka, bolj populistični moramo biti. Ne. Ostanem taki kot ste. To je delo. Ne. To je treba zdaj pač prevesti. Ne. Zakaj je problem, če je... Se to ta pogovor je namenjen prevajati. Tega projekta, v bistvu. Zakaj je problem, če nekdo je prijavljen na 80 kvadratih, zraven pa 120 kvadratov, kaj, manj davka plača ali kaj? Skratka, te interpretacije ni bilo zraven. No, skratka, hočem povedati, da to ne pomeni, da ti podatki ne bojo absolutno neka podlaga za nadaljne pač preiskave in so strahovito dragoceni. No? In kot sem že na začetku rekla, res ste veliko delo opravili. Tudi za koga drugega, ker pač vemo, kakšno stanje v medijih, glede časa, denarja, resursov, kadrov. In mislim, da je to v bistvu šele začetek. Ne? Sicer pa to, ja, absolutno mislim, da že ves čas nekako, pač glede na to, da jaz podatke poznam iz vašega detektora, sem se jih prebrala, sicer pa ne, vidim to kot ključni problem. Ne? Ta sistem uslug poznanstev okoriščanja, ki ni razviden iz podatkov, tudi iz tako temeljitih podatkov, kot ste jih vi pripravili, ni razviden, ampak obstaja pa. Ne? In se mi zdi, da tukaj novinarji ne moramo priti do konca, oziroma samo posamične, kako bi rekla, vrhove tu in tam zaznamo in potem so to veliki škandali in se pozabi, je zgodba končana. Ne? Ampak jaz se zelo bojim, da se v teh 30-ih letih naše države ta sistem kar v domaču, ne bom trdila zdaj, ne bom res posploševala, to ne pomeni, da so vsi politiki, poslanci delujejo po tem principu, je pa tega kar veliko. Ne? In spomnimo se, ne, ko je mislim, da celo zares takrat bil, ko je prišlo do pobude, da župani niso več poslanci župani, da ne združijo se funkcije. Ravno zaradi tega, ker je ta sistem, pomagamo si na teh drobnih stvareh, ne, ki jih ne zaznamo, deluje. Ne, To je bilo takrat evidentno, ne, da so občine, ki so imeli župane za poslance, so bile privilegirane. Ne. Tudi, če ni hotel, se vsak minister rajš rekel nekako mogoče nekaj naredil za to občino, zato da je imel poslanskega vprašanja, ne? In da ga on ni gnjal v parlamentu. In naslednji korak je potem pa še zaposlitev sorodnika. Ne? Ja, da so vsi otroci zaposleni, glej v energetiki, ne? Iz ene stranke. To je to, po moje, ta anomalija, ne, ki v bistvu ne pridemo čisto do dna, tudi na podlagi zelo jasnih podatkov. Okay, so zaposleni otroci, bi veliko povedalo, ne, o določenih stvarih. Ne. Je pa res, da mi tega nismo preverili. Ja, ampak kadrovanje je malo težje, tudi sistematično lotati. Tudi pa zapravo je z druge strani treba povedati, da je lahko nekdo mislim, otrok čisto, mislim, čisto jasno, normalno v tem smislu, da je ni pač prišel skozi neko sredo. Teže je merljivo, kdaj je to korupcija in kdaj je to pač. Lahko celo teže to zaradi teh stvari, tako da to je, jaz ne vem, mislim, da je, skratka, mislim, da je zelo pomembno, no, še enkrat bi rekel to, da
da se drži res roko na transparentnost v politiki. Ja, ja. Mi zdaj zbiramo denar sicer, no, zbiramo, ne zbiramo, imamo zbiralne akcije za zamaške, ampak v bistvu preko poskušamo pač pridobiti še financiranje, projektno financiranje za nadaljevanje tega projekta in ga bomo palali na lokalno raven. To se hoče reči, je to. Tako da bomo poskušali še pač podelati tisto, kar je še treba podelati. Imamo pa 212 občin vse en, tako da še razmišljamo malo o tem. No, imamo že nekaj. Orjaško delo, mogoče samo mesto ne, za začetek. Ne, 212 jih ne bomo naredili. Mm-hmm. Mislim, da bomo šli, no, mogoče lahko tudi videli, kaj o tem povesta konc koncov. Mm-hmm. Bomo videli, se pravi, to zdaj še vse vprašaj, ne? Ampak razmišljamo o tem, da bi naredili neke sorte anketo, in da bi v bistvu kategorizirali župane, glede na to, koliko man, recimo, unike imajo že 3-4 mandate in več, recimo, te, ki imajo dolg. To smo že pogledali, ja. Se pravi, tu, pol, ne vem, župani manj od 5000 prebivalcev, mestne občine itd. In da bi potem v bistvu ljudje, ki bi sodelovali, povabili bi NGO, javnost, kogarkoli, novinarje, čim več ljudi, da bi potem tako rekoč izglasovali 20 županov, ki bi jih mi naredili potem v enem letu tako. Mi smo si zdaj zadali absolutno preveč dela v teh dveh letih narediti vse te tri skupine politikov. To smo se naučili zelo na težek način. Ampak ja, na ta način bi se podelali potem po kosih, predvsem pa bi vključili nekak zainteresirano javnost pa tako naprej. S tem, da bi pač želimo se izogniti temu, da bi pristali zgolj na mestnih občinah, ker potem bomo pač dobili Arsenoviča pa Jankoviča pa ne, mislim, in to je to, ne? In že sam z Jankovičem se bomo ukvarjali eno leto, pa na koncu verjetno ne bomo najdeli, mogoče pa tudi. Mogoče pa tudi. Kaj novega, ne? Ampak hočem reči, da je pa tukaj še toliko velik občin, ki so manjše od 5000 prebivalcev, kjer tako rekoč, če karikiram, sestrična dobavlja rože za prireditve na občini, sosed iz otroških let voz grmos, ne vem kam, mislim, zmišljujem si malo, ne, ampak to tam je to hočem reči. Tega res veliko. To sem prej hotel povedati, pa mi smo šla namreč lokalna raven. Ne? Tam je tega, po mojem mnenju, zelo veliko, presej, ampak in se strijam s tem, da ne iti na te takvane razpite velike mestne občine, pa občine, v kateri obstaja pozicija, opozicija. Ne, v Ljubljani je pozicija, opozicija, kakršokoli že je. V Celju in tam v Novi Gorici in tako naprej. Tam na nek način veliko teh stvari že, je že pod lupo. Ne? V Mariboru, v Ljubljani, župan je tako rekoč v Celju, takrat ni več izvole in tako stvari. Ampak te občine, v kateri pravzaprav ta mesta, njihovi občinski sveti so tako rekoč apolitični, ne? So apolitični, ni nekega, uh-huh. Ne? Ja. Ni vodi županova lista, potem pa je še en, pa dva, ali pa dva in konec. Ne? Tam se dogajajo na tej ravni te zgodbe, lahko bi rekel, nečiste zgodbe, katerih vrednosti mogoče ne presegajo po 5, 6, 10, ne vem, 20 tisoč evrov, ampak ta teče od 20 ali 30 let. Ne? In tu je ta, odkrit teren. Ne? Ogromen odkrit teren, ogromen lokal, teren. Ne? Ogromen tega, ja. Niti z mediji, niti na noben način. In tam zelo zanimiva zavezništva nastajajo, ne? Hudi politični tekmeci, ne? Zelo ni, dobro sodeluje. Ni tako, tako ja. Je. V bistvu tam je samo politika kriznična. V kateri je, ja. V kateri je točno razvedeno, kdo ima komunalo, kdo ima javne službe. Kdo ima pol ja. Mogoče, da bi zaključili na vzgor. Ja. Pogovarjamo se zdaj o tem, kakšne so prakse. Z vsakimi volitvami pa pride tudi to upanje, da bodo prišli novi obrazi, ki bodo pa drugač začeli ravnati. Ne? In, se pravi, drugač ravnali. Da bodo prišli z idejo, ki je višja od mogoče nekih teh osebenega pridobitniškega razmišljanja. Ne? In me zanima v bistvu, a je sistem tako nastavljen, da se ne da temu iti, ali je, ne vem, to stvar generacij,
enkrat se bojo čist zamenjale, ne? Slejko prej. Moje mnenje je, ne glede na to, kot smo rekli, da obstaja, da je korupcija res privilegirano polje, kjer je veliko privlačnosti, veliko priložnosti za razna koruptivna in hitro bogatenja naprej. Moje mnenje je, če želi nekdo bogatiti, mu jaz ne bi se to, da bi šel v politiko. Ne? Ne. Mislim, da je pot tveganje, da je pot prenaporna, preveč je konkurentov, preveč negotovosti. Če hočeš dobro zaslužiti, daj si izberi kakšno drugo. Ne? Samo najbolj nesposobni. Samo najbolj nesposobni bi izbrali politiko v tem smislu. Ne? Ampak, jaz mislim tako, da jaz sam menim no to, da je slovensko politiko narobe to, da vsi po vrsti sovražijo stranke in s tem, kot oblike oblikovanja volje ljudi, lahko bi rekel, ne? Da sovražijo s tem tudi dejstvo, da so stranke socializacijski mehanizmi, ne? Tako kot recimo zuna in tako naprej, ja. in da mi prihajamo, da prihajajo v politiko na pomembna mesta ljudje, ki 3 mesece pred tem niso sanjali, da bodo sploh v politiki kaj šele na vodilnih političnih mestih. Ne? In to je po mojem velik problem slovenske politike, ki se zavedno zavrti vedno znova. Ne? In to je preveč kompleksna analiza, da je bi bila vendar. Vse smo jo že naredili. No? Naš projekt Zvezoskop, že poznate. Mislim, da izgledam samo v zvezoskopu.si so zbrane. Spot na spletne strani, pa v bodi. Nima veze. Če vas bo kdaj zanimala, tam lahko raziskujete omrežja vsazga poslanca, ministra in državnega sekretarja ta čas v državi. In prav to se vidi, kdaj so bili v šoli skupaj, kdaj so bili na faksu skupaj, kdaj so kje skup delali, kako so se potem nekje našli. Prav to se vidi. Tako da poznamo to in je zelo velik, zelo so razgibane te povezave, so pa tudi zelo, recimo spomnim se, da so nam s pomočjo tudi profesorce doktorice Anuške Fedor. Anuške omrežje. Teorijo omrežje, ja. Sta sodelovala z nami v tem delu in sta ugotovila, da pravzaprav SDS ima zelo vrste povezave znotraj stranke in tako naprej, med tem, ko ostale so pa veliko bolj fluidne. Ni problem novih obrazov, ker ljudje ne marajo stranka, je problem strank, ne, ker v bistvu nikoli nobena stranka v Sloveniji, ne se vidno, noben predsednik nikoli ne odstopi, ne. Nima te introspekcije in razčiščevanja, kaj je šlo narobe, ampak rečejo, joj, mediji so nam spet potaknili to in tako naprej. Sedaj, to je ta začaran krog, ne. Ni tako enostavno. Mislim, da bi mogla zastaviti nekaj mogoče malo širšem izhodišču, ampak vsekakor bi rekel, da je ta splošni odpor do strank eden izmed motivov, ali ta upravičena ali ne, eden izmed motivov, ki dela slovensko politiko tako, kot je. Zato pa imaš samo eno stranko. Se to se strenja, samo za razloge. Samo eno stranko, samo in tako da, no, samo eno stranko imaš. V tem, ne, srav to je SDS, pa moče še SD, ne, ki počasi fade away, ne, se razbrinja, ne. No, ker mi smo se spraševali, aj bi bilo morda vsem boljš, da grejo v politiko ljudje, ki ne potrebujejo v resnici službe. Ne? To je ta teza, ki jo tudi Tomaž Vesel rekel. Ne? Jaz se grem v politiko, ne grem za komisarja, ne, itak ne bo šel, ampak ne grem za komisarja zato, ker meni to ni treba, jaz sem že poskrbel zase. Ne? V tem smislu, veliko je ljudi, ki pravijo, najboljši politiki so tisti, ki so že bogati. In da bom jaz rekel, ne, če je bogat, hoče biti še bogatejši. Ne? Tako da imajo dovolj, no? Ne, ja. Jaz mislim, da politika je povezana s številnimi drugimi elementi nagrade, ne samo z bogatstvom, z denarjem, kot je čast, vpliv, vgled, ono, moč. Že občutek moči, ne? Občutek moči. Včasih ti ne pomeni denar veliko v politiki, v tem smislu za tebe, ne? Ampak
to, da lahko ti, lahko bi rekel, da sporejaš neke stvari, to pa ja, ne. Tako da ta vprašanje moči, kako se oblikuje, kako vpliva na človeka, je dosti kompleksno, ne, in ni povezano samo z denarjem, ne. Še enkrat bi rekel to, no, čeprav boste mogoče se strinjali z mano, če nekdo hoče dobro zaslužiti, ne, bi jaz priporočil še drugo področje, kot je politika, no. Ja, recimo novinarstvo. Predvsem je tega. Ne, novinarstvo pa res ne. No, prav stani primer je, kot za ministre ni kronsko osišče nove ministre, ne, zdaj spet išče nove ministre in to. Nekje sem slišal, mislim, da je bil to primer, ali ne bil drug, ki je rekel, da v bistvu za ministerska mesta ni zanimanja, za mesto v nadzornih svetih pa zelo. Aha. To recimo v skladu s tem, kar smo se zdaj pogovarjali. Hotel sem samo naprejšnjo. Ne, najbolj nevarno je, če gre nekdo politiko zaradi koristi lastnih. Ne, zdaj, vseeno je premožen, ni premožen. Skratka, motivi, zaradi česar se odloči, da gre v politiko, so po mojem mnenju ključni. Celo bolj kot to, koliko ima. Ne. Ker samo po sebi iti v politiko ne pomeni, da boš obogatel. Te plače niso tako zelo velik, visoke, da bi ti, ne vem, sebi in naslednjim generacijam zagotovil penzijo. Naprimer, ali pa nek materialni status, ne vem, za generacije naprej, to absolutno ne, ne. Se pravi, zakaj greš v politiko? Ali greš za to? In tudi, če poslušamo zdaj, recimo, volilne kampanje, to zdaj že pogosto slišimo, ne, se potem pozapa volitva, ampak grem za to, da bom naredil nekaj dobrega, ne, da ne, skratka, moji motivi so ti, ne, ne, in ni pomembno, zdaj, jaz sem premožen ali nisem premožen, skratka ne grem zaradi lastnih koristi. Vem pa, da, ko smo pač bili v parlamentu dolga desetletja, da se je nekje na sredi poti to, kar precej spremenilo. Saj en del poslancev tam zagotovo bil za to, ali pa je dal v spredje to. Ja, tako. Dobro, ampak plača se ni toliko nizka, ne? In potem v tem oziru, kar sta rekla, ne, in ob dejstvu, da pač plača, vse ni toliko nizka, ni pa tudi ful visoka, ne, ampak je pa kar v redu. Ja, v primerjavi z nami je. Bolj še kar na oštru, velik. Ja. Se sprašujem, če niso potem najbolj sumljivi uni, pri katerih nismo našli nobenega premoženja, ne, ker je ogromen poslancev, poslank takih, kjer pač ni nič. Ma mama, ma sestra, ma partner, ma ne vem kdo, žena, ne, on pa nima on ali ona, pa nič, ne. In zdaj, ne vem, mogoče, ne vem, kaj je pol dela s tem denarjem, ne, verjetno veliko stroškov nima, če živi v Ljubljani, ima zelo poceni najemnino, a ne? Ja, to je zelo nenavadno, da je politiko pa nima nič. Vprašanje plače, no, je vprašanje. Zdaj, da smo bili mi tako, ja, mi nismo našli. Vsaj neko osnovno stanovanje za življenje nekaj mora biti nekje, a ne, lahko je že odprej, ne rab biti zdaj zaradi iz časa mandata, ne. Pri teh plačah je tako, no, da je visoka ali ne visoka. Ne, je, kot sem že rekel, ne, jaz ne bi enemu poslancu v akademsko izobražen človeku, ki ima stroko, ki se zdaj nečem ukvarja, ima solidno plačo, da gre za poslanca. Ker bo tvegal preveč in bo lahko izgubil in poslansko plačo, ne, in potem še to, kar delal v mestu, na katerem je sedel. Tako da, moje mnenje je to, da zakaj motiv za to, zakaj gre v politiko, po mojem večini, pri večini ljudeh, vendar ne ni denarno. Jaz mislim, da so vendar ne neki, ali so pravzaprav neki cilji, da bi lahko kaj naredil, ali recimo neki čisti ideološki, ali ga zvabijo zaradi tega ali onega, ne, malo si kdo se da prepričati, da gre kandidirati in tako naprej. Tako da, jaz mislim, da to ni glavni motiv, da se gre v politiko zaradi tega. Kaj pa se potem iz tega človeka nastane v političnem procesu, ne, je pa seveda lahko čisto drugo vprašanje. Ne. Da nekateri, jaz mislim, da manjšina potem lahko grejo čisto svojo pot, zasledijo se samo svoje cilje, ne. Najlepša hvala, res nam veliko pomen, da ste se nam pridružila in da ste nam dala priložnost, da interpretiramo to, o čemer nismo smeli v bistvu v svojih objavah preveč. Imamo tam nek kodeks, ostra, ja. In pač
to ne gre skozi fact-checking. Ja, pač. Mnenja se ne da fact-checkati. Komentiranje dobi samo oznako v tekstu, komentiranje in zbriše se in to je to. Tako da hvala, da smo lahko malo komentirali. Hvala za vabilo in uspešno delo še naprej. Ja,